Ko bodo koristi spanja pod naklonom znane vsem ljudem, bo vsak želel spati na takšnem ležišču, sta prepričana Tilen in Darko Jeromelj, ki sta v Slovengradcu razvila prvo ležišče za spanje pod naklonom na svetu. Natančnega odgovora, zakaj veliki proizvajalci vzmetnic ne ponujajo takšnega ležišča, sicer ne poznata, a v prednosti svojega sta izjemno prepričana. To pa potrjujejo tudi kupci, med katerimi ni še nikogar, ki bi ležišče vrnil. Preprečevanje refluksa, manj smrčanja, boljša regeneracija telesa in zbujanje z več energije sogovornika naštevata le nekaj prednosti ležišča Dreamvano, postrežeta pa tudi s podatki različnih mednarodnih študij, ki potrjujejo prednosti spanja pod naklonom. Spanje pod naklonom je sicer prisotno tudi v bolnišnicah, a posameznika tam na ležišču lomijo, razlaga Darko Jeromelj in dodaja, da ljudje v življenju kar naenkrat pozabimo, da smo tudi kot dojenčki spali pod naklonom.